Revijujete nas na Google, je pisalo tam, no, torej ocenite nas na Google. No, pa da vam povem eno zelo zanimivo zgodbo o novem goljufu, ki smo ga našli. Imenuje se Gregor Masnjak. Dela pa v Krki tovarni zdravil Novo mesto, če vas zanima. In sicer ta gospod Gregor je izredno zanimiv, ne? Ima verjetno veliko goljufij, ki jih je naredil v svojem življenju. Kako to vemo? Zelo enostavno. Moj nočak je pred dnevi obiskal zdravstveni center Aristotel, to je v Krškem. Gospa doktorica Sara Masnjak ga je zasliševala oziroma spraševala, zakaj so se njegovi starši sploh odločili imeti jih otroka. Zanimivo. Kakorkoli, ne bom se spotikal v to. Na kar je gospod, bi rekel, moj nečak seveda napisal review na, bi rekel, njihovo Aristotelovo stran. In sledila je tudi moja sestra, ki je napisala, da se ji ne zdi primerno, da kaj takega sprašuje otroka. In če bi želela spraševati kaj takega, naj vpraša oziroma pokliče njo. A to ni bilo dovolj. Jo, bi rekel, mogoče bi ta stvar pač ostala tam, kjer je. A zanimivo, da po tem oceni oziroma reviju na Googlu, je včeraj prišel gospod Gregor Masnjak, kar direktno k njej na dom, k moje sestri. Zanimivo, mar ne? In sicer spraševal jo je, kako lahko žali in zakaj žali njegovo ženo, doktorico Saro. Se vam zdi to primerno? So tu zaščiteni naši osebni podatki? Malo pomislite, ne, kaj lahko se zgodi, kaj se vam lahko zgodi, ko naslednjič napišete eno oceno za kakšen lokal. Ne. Lahko pride nekdo s puško k vam domov ali pa s čim drugim. Lahko vam zapostruktijo psa, vse mi rekel v Sloveniji, osebni podatki, vse vidite. Nobenega problema ni priti do njih. Skratka, malo razmislite o tem, kaj se je zgodilo moji družini, ali pa bi rekel na nek način moji bližnji družini, da je to moja sestra. In želim vam vse najlepše in vse najboljše, tudi vam, gospod Gregor, ampak morali boste raziskati, kdo je žalil vašo ženo bistveno prej. Oziroma, kaj se vam je zgodilo v otroštvu, da je to bila za vas žalitev. In boste morali reševati to s tistimi ljudmi, ki so vas vzgajali. Morda z očetom, morda z mamo, nikakor pa ne z mojo sestro. Lep dan vam želim, če želite, se lahko subscribe-ate na moj kanal, boste zvedali in, bi rekel, prišli do informacije še o marsikaterem goljufu v Sloveniji. Adio.